Prava smer je gibanje. Bolj zaupamo lokalnim medijem. Sprejem za Damjana Pavlina. Lepo pozdravljeni. Evropski teden mobilnosti je najbolj razširjena kampanja za trajnostno mobilnost na svetu, ki vsako leto poteka od 16. do 22. septembra. V akcijo se bo tudi letos 10. leto vključila novomeška občina, ki v tem tednu pripravlja niz dejavnosti pod geslom Prava smer je gibanje. V tednu mobilnosti želijo občine spodbuditi lokalno prebivalstvo, naj se poslužuje drugih načinov vožnje, ne zgolj z osebnim vozilom. In prepričana sem, da bo ta teden minil z velikim številom udeležbe, seveda z dobro organizacijo in tudi ozaveščenostjo mladih in starejših za mobilnost, za gibanje in seveda pravo smer v zdravje z gibanjem. V novomeški občini bodo v prihodnjem tednu brezplačno vozili mestni avtobusi, brezplačno si bo možno izposoditi kolo, 20. septembra pa bo pohod po Rudolfovi poti. Najbolj pestro bo na dan brez avtomobila v petek 21. septembra, ko se bodo na glavnem trgu predstavili člani športnih društev in klubov. Ta dan bo središče mesta tudi zaprto za promet. Bo pa potekalo to tako v dopoldanskem času, da bodo pripravili take postojanke s svojimi poligoni oziroma delavnice, na katerih se bodo obiskovalci v dopoldanskem času, so to seveda predvsem otroci iz vrtcev iz osnovnih šol, sami tudi preizkusili. Sodelovanje so potrdili tudi nekateri znani športniki. Sicer pa bodo izdali tudi izloženko s predstavitvijo vseh društev vključenih v Športno zvezo Novo mesto. Popoldanski spored bo popestril še bazar nevladnih organizacij, kjer se predstavljajo društva in zavodi z različnih področji, od socialnega varstva, kulture, športa, mladine, okolja in podobno, in se predstavljajo na stojnicah, delavnicah in na glavnem odru z različnimi programi. Teden mobilnosti bo občina 22. septembra sklenila z drugim županovim dobrodelnim teniškim turnirjem. Do nedelje bodo slovenski policisti po vsej državi poostreno preverjali, ali so vozniki in potniki v vozilih pripeti z varnostnim pasom in ali vozniki pri prevozih otrok uporabljajo ustrezne zadrževalne sisteme. Namen usklajenega nadzora, ki poteka pod okriljem Evropske zveze prometnih policij, je zmanjšati število mrtvih in telesno poškodovanih oseb v prometnih nesrečah, ki med vožnjo ne uporabljajo varnostnih pasov. Ja, ugotavljamo, da se vozniki v veliki meri zavedajo same uporabe varnostnih pasov. Ugotavljamo pa, da potniki, predvsem na zadnjih sedežih, tega še vedno ne upoštevajo. Globa za neuporabo varnostnega pasu znaša 120 evrov. Lani je v prometnih nesrečah na slovenskih cestah umrlo 15 voznikov in 7 potnikov, ki med vožnjo niso uporabljali varnostnega pasu. Letos je do konca avgusta življenje izgubilo 10 voznikov in 5 potnikov, ki niso uporabljali varnostnega pasu. Naši sogovorniki pa trdijo, da se pred vožnjo vedno pripnejo. Ja, vedno, zato ker mi itak imam tudi alarm, mi piska, tako da se moram privezati. Kaj pa, če sedite zadaj? Tudi otroci se vedno privežejo in jaz. Uporabljam varnostni pas. Vedno, in otroci sem zadaj, ki sedijo, in mož in vsi. Ja, jaz ga vedno uporabljam, ne. Ko sedem v avto, ga zmeraj prevežem se najprej, pa spedem. Pa ni važno, kje je to. Tudi če sedite zadaj, recimo? Tudi sem bolj redko sedim zadaj. Ugotavljamo pa, da 10% prometnih nesreč, v katerih so osebe umrle ali pa bile telesno poškodovane, vozniki oziroma potniki niso uporabljali varnostnih pasov. Letos so na območju novomeške policijske uprave zabeležili že nekaj več kot 4000 kršitev, v istem obdobju lani pa 5400. Septembrska izdaja javnomnenjske raziskave Slovenski utrip Fakultete za uporabne družbene študije je med drugim razkrila, da javnost med mediji bolj zaupa televiziji kot pa tiskanim in spletnim medijem. Raziskava je med drugim pokazala, da je zaupanje v večino slovenskih nacionalnih medijev padlo. Statistično pomembno pa se je povečalo zaupanje v lokalne medije, kamor sodi tudi naša medijska hiša. Dekan Novogoriške fakultete za uporabne družbene študije to dejstvo pripisuje dvema razlogoma. Prvi najbrž je povezan z nekim vzponom splošnega nezaupanja v institucije na nacionalni ravni in to očitno vključuje do neke mere tudi medije na nacionalni ravni. Drugi
tip razlogov je pa morda povezan tudi s samo kakovostjo medijev. Čisto možno je, da so na nek način nacionalni mediji, vsaj nekateri od njih, danes taki, da ne ustrezajo več dovolj pričakovanjem ljudi. In torej izgubljajo na kakovosti. V razvijajočih se lokalnih medijih pa se krepijo določeni vidiki kakovosti in tako vse bolj predstavljajo alternativo nacionalnim medijem, dodaja Makarovič. Potapljači za čisto Krko je tradicionalna akcija, ki jo v septembru redno prireja novomeški klub za podvodne aktivnosti. Tudi letos so se potopili pod gladino reke, iščoč stvari, ki ne sodijo v rečno življenje. Tudi letos so na pomoč priskočili potapljači iz vse Slovenije, med njimi se jih je 40 v reko tudi potopilo. Naprimer, tukaj v Novem mestu smo kar vsako leto skoraj pridemo, ne? Smo tudi po drugih akcijah, na Bledu hodimo tudi, ne? Zdaj bomo pa prvič v Kočevju, reko Rinžo, čistimo. Iz tistih smetarjev, ko smo bili pred 19 leti, ko smo dobesedno 4 vikende in to soboto in nedeljo vlekli s Krke na tone odpadkov, smo se zdaj v zadnjih 5-6 letih bolj prelevili v ambasadorje ekologije. Predvsem v tem smislu, da hočemo širši javnosti pokazati, da je ekologija še kako pomembna. V Krko ljudje ne odlagajo večjih odpadkov in v novomeškem klubu z veseljem ugotavljajo, da se osveščenost ljudi izboljšuje. V Krki je tako vsako leto manj novih odpadkov, pove Blatnik. No, veliko je zadev, predvsem tukaj v Novem mestu, povezanih z zabavami. Se pravi, takrat, ko se kdo malo bolj napije, si verjetno da duška, zaradi tega letijo v vodo razne klopi, kontejnerji, nakupovalni voznički, znaki. Predvsem pa v Krki ni več odpadkov, ki bi jih ljudje pripeljali od doma in se jih na ta način poskušali znebiti. Pri Nemaničevih na Gornji Lokvici pri Metliki so že 11. leto zapored pripravili škupanje, kar v belokranjski govorici pomeni urejanje slame za prekrivanje strehe. Marija in Oto Nemanič sta se pred leti odločila, da bosta svojo staro zidanico obnovila in prekrila slamo. Ker pa je priprava škupe, slame za streho zamudno opravilo, sta na pomoč poklicala sorodnike in prijatelje. Ker je bil odziv dober, zanimanje ljudi za slamnate strehe pa je vedno večje, je postalo škupanje pri Nemaničevih tradicionalno in je preraslo v enkratno etnološko-kulturno srečanje. Včasih, kada nam je dost, rečemo, da ne bomo več, pol pa v jeseni ne pomišljamo, ali bomo sijali ali ne. Letošnja suša rži ni prizadela, pravi Nemanič. Za rž je letos, za moje pojme, ena boljših letin, ker imamo več in bolj čisto je. Kljub temu je treba slamo dobro prečesati, skrbno povezati, poravnati in enakomerno porezati. Nekateri so postali že pravi mojstri. Je težko? Ni, samo moraš prav zagrabiti. Najprej greš naravnost, pa greš počes, pa okolo obrneš, se moraš skozi smekati, da ti ne pade dol. Drugače smo pa še pri starem otati, ki je imel slamnato streho to delali, on je bil strašno pedant, ni tako treba zdaj natančno, kot je bilo včasih. Ker je za delo poprijelo veliko rok, je bil velik kup ržene slame hitro prečesan in škupa pripravljena za prekrivanje. Škupanja pa še ni bilo konec, se v Beli krajini po vsakem velikem delu sledi likov, povezan s pesmijo in dobro obloženo mizo. In tako je bilo tudi tokrat. Gospodinja je poskrbela za dobrote na mizi, 15 pevskih skupin, pevcev in glasbenikov, pa za dobro voljo vseh zbranih. Ni čudnega torej, da se škupanja pri Nemaničevih udeležuje vedno več ljudi. V Sloveniji je več kot 3000 bolnikov z multiplo sklerozo, od tega je okrog 2000 članov Združenja multiple skleroze Slovenije. Ena od 16 podružnic združenja je tudi grosupeljska, ki je na Krki pripravila srečanje bolnikov z vseh koncev države. Multipla skleroza je neozdravljiva bolezen osrednjega živčnega sistema, za katero ljudje najpogosteje zbolijo med 20 in 40 letom starosti. Med obolelimi je več žensk kot moških. Tudi to je zelo zanimiva zadeva, da bolnikov na severnem polobli je bistveno več kot na južni, v sorazmerju z prebivalstvom tudi, ne. Tako da je to, ni pa seveda znana razlog, zakaj je temu tako, ne.
Grosov so bolezen diagnosticirali pred približno 20 leti, ko je imel težave s hojo. Šel sem k ortopedu, ta ortoped me je pa ugotovil, da mi ni nič narobe z hrbtenico ali čem podobnim, ampak me je poslal k nevrologu. Ta je zelo hitro ugotovil, da je vlečem nogo za sabo in je s tem ugotovil, da imam multiplo sklerozo. Poleg Grosa živi na Krki še 8 obolelih za to boleznijo, med njimi tudi Tone Perko. Ta prvič se mi je odpovedala desna roka, tako da nisem eno leto jedel z desno roko, poj pa enkrat noga, enkrat tako različno. Oboleli mora ostati pozitiven, dodaja Perko, ki so mu bolezen ugotovili pred 20 leti. In s tem si nekako sam pomagaš, da ne obležiš, da ne obmeruješ, da delaš ne fizično, ampak umsko moraš delati. Bolnikom lahko pomagajo tudi občine in sicer tako, da postanejo prijazne gibalno oviranim. Vse investicije, ki jih delamo, prilagajamo invalidom in pa težje gibljivim osebam. Seveda pa imamo še kar nekaj dela za postoriti, ampak če je volja, potem je tudi neko upanje, da se bo to v eni bližnji prihodnosti tudi naredilo. S paraolimpijskih iger v Londonu se je včeraj vrnil tudi Damjan Pavlin, ki je v streljanju zračno puško osvojil 5. mesto. Sovaščani z Brezovske gore nad Krškim so mu priredili sprejem, saj je zanje tudi brez medalje zmagovalec. Pa bi se z njo lahko vrnil, če bi imel malo več športne sreče. Do zadnjega je bil namreč favorit za zlato, za katerega mu je na koncu zmanjkalo na 0,3 točke. Torej je razumljiv njegov komentar o tem, kako je zadovoljen. Tokrat z uvrstitvijo mogoče malo manj, z osnovnim in finalnim rezultatom pa sem zadovoljen, kajti maksimalni rezultat v osnovnem delu 600 od 600 plus 105-6 finale, to je moje letos drugo najboljše finale. To so bile njegove 3. olimpijske igre. V strelstvu je 12 let in ravno v Londonu je dopolnil 39. rojstni dan. Pravi, da se bo pripravljal še na naslednje v Braziliji. Njegove najboljše uvrstitve zadnjih let so 3. mesto na svetovnem prvenstvu v Seulu v Južni Koreji in v Nemčiji leta 2007 Sul, evropski naslov posamezno kot tudi ekipno. Smo bili evropski prvaki, drugi v Evropi, tako da ta Sul je bil nekako tisti vrhunec, seveda ob paraolimpijskih igrah. Medalje res ni bilo, ampak 4. in 5. mesto na olimpijadi sta vseeno lepa dosežka, meni Pavlin, in z njim se strinjajo tudi njegovi sovaščani. Člani športno-rekreativnega društva Črnomelj pa so pripravili že 17. kolesarski vzpon iz Črnomlja na Mirno goro. Kljub trgatvi se je v nedeljo na startu zbralo več kot 140 kolesark in kolesarjev z vseh koncev Slovenije, med njimi pa je bilo največ Belokranjcev. Prvič na Mirno goro s kolesom, ne tretjič. In je naporna ta proga? Naporna, ampak se splača. Že 16. pa se je kolesarskega vzpona udeležil izkušen kolesar Dušan Gorjanec iz Novega mesta. Ta vzpon je res, moram reči, eden izmed prvih na tem dolenjsko-belokranjskem področju. Organizatorji se res potrudijo, proga sicer ni najlažja, ampak klanec je toliko težek, kot si ga narediš sam. Mogoče za nekoga Mirna gora malenkost pretežek zalogaj, kajti je kar naporna, velik vzpon, 18 km, ampak če nek rekreativec pravilno porazdeli svoje moči, mislim, da lahko v našem limitu, ki je 3 ure, brez problema pride na Mirno goro. In tudi tokrat je uspelo vsem kolesarjem premagati 850 metrov višinske razlike, 18 kilometrov dolgega vzpona, ki se je začel na asfaltu, a že po 6 kilometrih vožnje nadaljeval po makadamski poti. S časom 51 minut in 10 sekund je na vrh Mirne gore prvi pripeljal Bojan Kuhel iz Ivančne Gorice, le 3 sekunde za njim pa Alojz Poglavc iz Novega mesta. Dobro minuto počasnejši je bil 3. uvrščeni Dušan Nemanič iz Metlike. Najhitrejša kolesarka Marta Ivanušič iz Črnomlja je za pot potrebovala dobro uro in 6 minut. Na zmagovalnem odru pa sta se ji pridružili še 2 Črnomaljki, Katja Kapele in Irena Lakner, kar priča o tem, da je v zadnjih letih kolesarstvo v Beli krajini doživelo pravi razcvet.
Kolesarsko sezono bodo zaključili 30. septembra s prvim MTB maratonom po Beli krajini. Za torkove novice naj bo to vse. V našo družbo lepo vabljeni spet jutri. Nasvidenje.